Pozdravljeni. Živa. Torej, javljava se spet po dolgem času. Vmes smo počeli vse živo. Tako da, kaj smo vse počeli? Imeli smo tečaje fotografije, EOS akademijo, tako. Izlete, fotopotepe. Kaj pa, če bi mi kakšen tak fotopotep si pogledali? Organizirali smo za Canon kar nekaj teh fotopotepov, kjer smo pač predstavljali različno opremo. To je bilo eno dobro sodelovanje, kjer se je udeležil kar nekaj udeležencev teh fotopotepov, kjer so spoznali kar nekaj opreme, ne, lahko so jo tudi sprobali. Ja. Odziv je bil res dober, no, in tukaj res zahvala vsem udeležencem, ki so prišli, ki so bili kar aktivni. Eni so tudi večkrat prišli. Eni so celo večkrat prišli, ja, tako, ja, tako da je bilo res... Ja, pač so rekli, danes bi sprobali teleobjektiv, drugič makroobjektiv. Ja. Tako da imeli smo se res super, tako da tudi Canonovi promotori so nam pri tem pomagali. Ampak jaz predlagam, da si kar pogledamo, ne. Lahko. Pero, boš zavrtil prvi lahko video. Ja, no, poleg tega Canonovih fotovokov sva imela tudi fotovok s Scottom Kelbyjem. Ja, to je bilo 5. oktobra. Ja. To je bilo 5. oktobra. Odličen dogodek se je obetal. Ja. Tako da, deva se tudi na tem mestu upravičiti vsem tistim. Ja, res je. Ker smo dogodek v zadnjem trenutku odpovedali. Ja. Enostavno, tisto soboto je dežval lil kot iz škafa. Ja, res nismo vedeli kaj, pa kako bi se vse skupaj odvil, ne? No in potem so me poklicali, pač ljudje so rekli, mi bi povsem prišli, pa se bomo usedeli v nek lokal, pa rekli kakšno besedo okrog fotografije, kakšne informacije si bomo izmenjali, se bomo lahko tudi fajn. No, tako da sva vsem prišla in tudi od vseh tistih, koliko je bilo, ne, 40 prijavljenih. Ja, nekaj tazga. Odziv je bil res dober, no, ampak škoda, no, ker no, ne je res prišlo, tist... Kljub dežju jih je prišlo 15 in kljub odpovedi, tako da vsi tisti, ki žal niso prišli oziroma niso sodelovali, so mislili, da je pač zadeva odpade. Res je. In bo mečkem kasneje povabila na drug fotopotep, ne? Ja, tako. Tako da, dajmo si pogledati, no, kako smo se vse imeli na tem fotopotepu. Z nami je bil tudi naš kolega Adrian Pregel, fotograf, pa si pogledamo, kaj je prinesel sabo. Ja, zanimivo. Ja, in tudi prva fotografija sploh narejena s tem fotoaparatom je bila narejena na fotovoku. Točno. Ja. Pero, še drug video, prosim. Številka 2. Thank you.
Evo, takole smo se imeli, kljub dežju. Ne? Super je bilo, sicer smo čakali več kot eno uro v lokalu, ja, da smo spošli na sprehod. Mogoče ne omenim tudi Anjo Ivanovič, fotografinjo. Ja, ki je zmagala, oziroma dobili smo samo tri fotografije in pač zbrali smo njeno. Ja. Tako da ona v bistvu tudi od Scotta Kelbyja dobi neko nagrado. Mm-hmm. No, če zaključimo zdaj... Jaz bi sam še tole rekel, ne, da glede na to, kako se letos odvil tale fotovok, bi na tem mestu res rekel, da za drugo leto sva potrudila bolj ne glede na vreme, ne, ja. Na katerega res ne moramo prijeti, da bomo speljali to zadevo v vsakem primeru. No. Mm. Ker letos je bilo res, jaz se res upravičujem, da je do tega prišlo, no. Ampak pač vreme je svoje naredilo, no. Ampak res. Ja, tako. Zdaj bi pa povabila na naslednji fotopotep. Uh-huh. Pravzaprav so pripravljena narediti celo dva. Ne, če bo v mesecu decembru. Če bo eden takoj polhen, ker ponavadi so te decembrski tradicionalni fotopotepi po praznično okrašeni Ljubljani s tistimi lučkami pa z vsem tistim, da rečem, kičem. Ne. Tako je. Se pač sprehodimo, naredimo neki fotografij, neki stojalom, neki brez, malo z bliskavico, malo brez. In pa potem seveda zavijemo tudi na kakšen vroči čaj. Kuhan vin, kakorkoli. Tako da ja, tiste, ki jih to zanima, ki bi se radi tega odeležili, pravočasno se prijavite. Če bo pač prvi termin pohan, bomo naredili še en termin. Pač ne želiva, da nas je na enem terminu 30, ne, kljub temu, da bomo z vami trije fotografi. Ker pač pol težko obladljivo, ne, 30 ljudi, tako da predvsem manjša skupina. Zdaj, če greva naprej na teh fotopotepih, mi dva smo mečkene analize naredila, ne? Ja. Kaj ljudi zanima, kakšne težave imajo, ne? S čim se ukvarjajo? Dejansko, zdaj, analiza je bila vseh fotopotepov s Canonovo opremo, ne? Tist, kar smo pač v tem trenutku s Canonom počeli. Največ vprašanj je bilo ravno na temo, zakaj imam stresene fotografije. Ne? Zakaj moje fotografije niso ostre. Ne? Zakaj fotografija ni ostra tam, če sem ostril njega, pa je zdaj ostro pa za njim. Ne? Pa fotoaparat ni pokvarjen. Ja, ne? To je bilo največ takih vprašanj, no? Poleg ostalih. Ampak to se je vedno ponavljalo na vsakem fotopotepu, ne glede na opremo. Tako da na to temo, ne, sva rekla, da bo danes tudi nekaj povedala, pa tudi kakšen video pokazala. Ne? Tako da, kar se tiče samih stresenih fotografij, kot bo tudi pol kasneje v videu prikazan, smo rekli, da za stresene fotografije je v prvi fazi kriv sam fotograf. Kot prvo, nepravilna drža fotoaparata, nemirna roka. Nepravilna... To ne pomeni, da mu manj štampar leprej, ne? Ja, lej, če kakšen mu pomaga, jaz ga svetujem, zakaj pa ne, a ne? Okay. Druga stvar je nepravilna izbira časa. Ne? Potem lahko tudi stabilizator v objektivu. A ne? Kdaj ga vklopati, kdaj izklopati. A ne? Predvsem v povezavi z stojalom. A ne? Tako da na to temo lahko, ne vem, a prosva Perota, da nam zavrti še video. No pa bo pol mogoče še kakšen komentar. No, lahko, tam, ja. Lahko. Pero, prosim, nasleden video. Pozdravljeni. Danes bomo govorili o dveh zadevah, ki sta mogoče bolj pomembne in naj jo tečajniki na najinih tečajih najbolj sprašujejo. Prvo je, zakaj prihaja do stresenih fotografij. Druga zadeva pa je ostritvena točka, oziroma zakaj pri fotografiji ni ostro v tisti točki, kjer smo si želeli. Tako da, Aleksander, začela bi kar z stresenimi fotografijami. Ja, tako je. Zakaj se največkrat pojavlja, da ljudje pridejo domov iz nekega fotografiranja, z nekega potovanja, iz leta, kakorkoli, in ko dajo fotografije na računalnik, ugotovijo, da je so razočarani, da je kar nekaj fotografij stresenih. Zdaj, prva stvar, ki se nekako nanaša na pravilen stav
držal fotoaparat. In pa držal foto, samega fotoaparata. Če gremo čisto v osnovo, pri takih DSLR fotoaparatih je zelo pomembno, kako stojimo. Ena noga gre naprej, nekako zavzamemo tisti vojaški strelski položaj, leva roka gre pod objektiv ali pod fotoaparat, kolikor nimamo baterijskega držala. Z desno močno stisnemo desno držalo, ki je namenjeno ravno roki, a ne, ki lepo paše. Levi komolec leve roke se upre na bok, a ne, in se lepo nastavimo pred obraz, da jo lahko pogledamo skozi okular. Kaj pa, če zadržimo še dih? Če pa zraven še zadržimo dih, je pa sploh super, da preprečimo kakršnokoli stresanje fotografije. No, treba je mogoče povedati, ne, da ko mi pritisnemo na sprožilec, takrat se šele začne. Ne. Se pravi, to ne pomeni, da ko mi pritisnemo na sprožilec, že lahko fotoaparat umaknemo. Treba je mečkam počakati, ne, in potem umaknemo fotoaparat in na konc konca tudi pogledamo fotografijo. Tako je. Lahko se pa nam zgodi tudi druga zadeva, ki se največkrat vsem fotografom dogaja v slabih svetlobnih pogojih. Tako kot je zdaj, recimo. Ja, ker začne padati mrak. Takrat se pa srečujemo z eno zadevo, ki rečemo daljši čas. Največkrat hobi fotografi fotografirajo na zeleni avtomatiki. Ne? Avtomatika v bistvu ohranja vedno nizek ISO in pa podaljšuje čas, kar pa to pomeni, da z roke pri podolgem času zelo težko fotografiramo. To velja tudi za kompakte, ne samo za... Pri kompaktih pa še toliko bolj, ker je tam še toliko težji, toliko majhno stvar držati v roka, ne, zelo primer. Če samo zadevo lahko malo predstavimo na tak način, bomo zdaj probali z dolgim časom. Ja, dajmo kar eno fotko, dajmo narediti. Bom jaz probal eno fotko narediti, ker imamo nastavljen kar ISO 50, evo, čas imamo eno sekundo, pa bomo kar probali, evo. Aleksander, zdaj sem naredila eno streseno fotografijo. Ja. Zdaj pa, kako si lahko pomagamo? Jaz predlagam, da vzamemo tole stojalo. Stojalo naj bo čim bolj trdno, tako da ga bomo lahko nosili okrog, ne sme biti pretežko. In zdaj predlagam, da narediva še eno fotografijo, dava fotoaparat na stojalo. Zdaj, če imamo tak objektiv, da ima nogico, damo tole ploščico oziroma objektiv pritrdimo na stojalo. Če so objektivi manjši, potem lahko fotoaparat brez skrbi postavimo na stojalo, pa bo tudi urejeno. Ok, no, deva zdaj še z dolgim časom pri popolnoma enakih nastavitvah narediva še eno fotko. No, smo slišali, da je bil čas enako dolg, fotografija pa ni stresena. Ena zelo pomembna stvar pri uporabi stojala je, da ukolikor imate objektive z stabilizatorji, je obvezno treba stabilizatorje izklapljati. Treba je uporabljati ali samo sprožilec na samem fotoaparatu, ali pa daljinska prožila, ali žična ali brezžična. Toliko za danes. Ne vem še. Ja, no, zdaj v videu smo videli, kaj moramo početi in kaj ne smemo početi, oziroma kako ne bi naredili fotografijo, da ne bi bila stresena. Tako. Torej, dejva še enkrat. Nepravilno drža fotoaparata. Tako. S tem lahko rešimo veliko. Ja, to v vsakem primeru. Naslednja stvar, da izberemo dovolj dolg oziroma kratek čas. Odvisno, kaj želimo. Na? Tako. Zdaj, v našem primeru, če ne želimo stresene fotografije, mora biti čas dovolj kratek, da ne bomo cak. Kako sva povedala v videu, nekje tista meja, kjer se z roke nekakše normalno fotografira, je lahko tist najkrajši čas oziroma najdaljši, kakorkoli, 1/50 sekunde, 1/60. Odvisen, koliko si zverzira. Tako, no? Ja. Nekje z daljšim časom ne bi. Ne? Že pri takem dolgem času, kot je 1/50, moč imeti zelo mirno roko, pa zelo dober stat. Zelo pa pomaga kakšen stabilizator v objektivu. Tako, ali pa nekam naslon, na kakšen drevo, na kakšno steno, kar koli. Ali pa stojalo. Ali v skrajni sili, kot sva na koncu pokazala, tudi stojalo. Kar je pa zelo pomemben pri temu pa je, ne, ukolikor je fotoaparat na stojalo, objektiv na stojalo, če ima stabilizator, ga obvezno izklopiti.
Okay. Gremo zdaj še na naslednjo. Ja, drugi del naših vprašanj je bil vezan na autofokus. Na autofokus, tako. Torej, zakaj, če ustrim v tisto točko, je ostro nekje druge? Zdaj, največkrat je problem ravno v tem, da imamo zbrane v nekem avtomatskem programu, ne, zbrane vse točke, ne, in potem seveda fotoaparat izostri na najbolj ostro, pardon, na najbolj kontrastno točko ali pa tisto točko, ki je najbližji. Ne. Tako. In ponavadi to ni glih tista točka, ki smo si jo zaželeli. Ne. Ja. In zaradi tega pač svetujemo vsaj na naših tečajih, da vzamemo sredinsko točko in potem kadriramo. No, pa dajmo si pogledati tale video, da nam jaz povedal vsega, kar sva želela v videu prikazati. Tako da, Pero, prosim. Delu našega vprašanja glede samih ostritvenih točk, ker kot smo ugotovila, tečajniki vedno pravijo, ostril sem tja, pa ni tam ostro. Kaj lahko narediva? Kaj smo ugotovila s tem? Ja, avtomatika v fotoaparatu sama določa tisto točko ostrenja. In praviloma je to, ali je to najbližji kader oziroma najbližja točka, ali je to najbolj kontrastna točka. Ponavadi to ni tista točka po Murphyjevem pravilu, tista, ki bi si jo mi želeli. Kako ta problem rešimo? Mi da predlagamo, da na fotoaparatu izberemo v meniju ostritvene točke in izberemo na koncu samo tisto sredinsko točko. Torej, zbrana je sredinska točka in fotoaparat bo zdaj ostril zvedno na sredino. Ta točka je tudi najbolj občutljiva. Tako da bomo imeli najmanj težav, recimo pri kakšni šibki svetlobi, pri kakšnih nekontrastnih zadevah. Tako da, namerimo, ne, sredinsko točko, pritisnemo do polovice, s tem smo zastrili. In potem seveda lahko kadriramo in zberemo poljubno kader, ne, medtem ko pa tista točka na motivu bo ostra, kamor smo dejansko ustrelili. Ok, če se malo vrnem nazaj na tisto, ko si prej razlagal za menija, ne? Kaj pa, če fotograf ne pozna tako dobro svojega fotoaparata, kako si takrat lahko pomaga? Ja, zdaj najbolj bistvena je knjigca je Biblija, ne, torej jaz dostkrat rečem, da je treba znati oziroma poznati svoj fotoaparat tako dobro, da tudi, če ga damo za hrbet, še zmeri lahko nastavimo vsaj tiste osnovne stvari, tako da dejte knjigce brati, knjigce niso brez veze zraven, tako da vse piše v knjigce. No, super. Evo, to je bilo to. Mislim, da so kle vse povedali. Tako da več ali manj, tako. V bistvu važen je, da takrat, ko fotoaparat nekdo kupi, a ne, je že tovarniško nastavljen tako, da so vse ostritvene točke vklopljene. A ne. In ravno z tega razloga svetujemo, da v knjigico, ker vem, da ljudje ne vejo, v knjigici poiskati meni, kjer opisuje autofokusne točke, da autofokus in kako se to vse izklopi in nastavi samo na sredinsko ostritveno točko in potem naprej. No, ampak zakaj pa pol imamo sploh, mislim, zakaj pa to nastavijo, pol je že kar v fabriki, da... Ja, fabriki itak ne vejo, kaj bomo mi s fotoaparatom počeli, ne. Ja, ampak ponavadi je tako, da kadar fotografiramo, uporabimo sredinsko točko oziroma sredinski kader, predvsem na začetku, ne. Tisti, ki nekako niso bolj globoko v fotografiji, neki naprednji amaterji, uporabljajo vse točke, nek avtomatski program in za tak primer je v 90% v redu, če so zbrane vse točke. Če pa želimo nekaj več, ne, mečkem bolj kreativno, potem pa seveda je prava izbira. Okay. Ja. Pa glede na to, ko si zdaj glih omenil te avtomatske programe, ne, me zanima, če se ti spomneš, eno je bilo zanimivo vprašanje na enem od teh fotopotepov, ki ga je dala ena udeleženka, ali je možno z nekim avtomatskim programom, predvsem je mislila na tiste hribčke tam, ne, ki so gor na tistem programskem gumbu. Program, ja. Tako, ali lahko s tistim programom delamo panoramo? V bistvu jo lahko delamo, samo vprašanje, kaj bomo z tega ven dobili.
No, to je bil zdaj tak, Radio Jerevan. Kakorkoli, seveda to ne gre. Ne? Zakaj ne gre? Pri panorami si prvenstveno želimo imeti enako globinsko ostrino na celi fotografiji. Enaka globinska ostrina pa seveda pomeni med drugim tudi vrednost zaslonke, ne, ki vpliva na globinsko ostrino. In seveda, ko mi fotoaparat premikamo, ne, seveda avtomatika ne ve, da bi mi zdaj pa delali radi panoramo in pač nastavi glede na svetlobne pogoje oziroma na tisto točko, kjer merimo svetlobo, nam nastavi vsakič druge parametre. In zagotovo se bo spremenila tudi vrednost zaslonke in s tem seveda globinska ostrina. In taka fotografija je praktično nemogoče kvalitetno zložiti skupaj v neko panoramo. Tako je. No, tako da to smo tudi povedali. Zdaj, za konc nam ostane samo še to, da pač še enkrat povabiva. Absolutno. Na naše fotopotepe v decembru. Tako. Datumi bojo sicer objavljeni na spletni strani, ja. fotoučilnica.si. Sicer se v decembru vidimo še z eno oddajo, tudi. To bo potem zadnja letos. Potem v januarju pa napovemo kakšne še bolj zanimive dogodke v začetku naslednjega leta. Odlično. Tako da hvala vsem, ki ste nas spremljali in se vidimo. Hvala lepa.